Zbudil sem se ob 4 zjutraj. V sobi je zmanjkalo zraka, odprl sem okno. Zraka, več zraka. To ni vse, je pa vse, kar bi bilo napisati. Nikoli ne smem napisati vsega, ne. Nikoli ne smem napisati vsega, kar vem, kaj šele, da bi napisal vse, kar se mi mota po glavi. Tvoje pisanje lahko prizadene, me je opozarjala mama. Koga? Sem se nestrpno upiral. Že koga, tega ne moreš vedeti. Piši, samo da ne boš koga preveč prizadel. Koga? Imela je prav, vedno lahko koga prizadenemo. Zato vsega ne pišemo. Ne pišemo, jasno? Jasno, ampak... Kaj ampak, nič ampak. Ampak zdaj sta že oba na onem svetu. Par let eden za drugim sta šla. Sploh si ne morem zapomniti datumov. Še letnic ne. Koga bi zdaj prizadelo, če napišem vse? Že koga, bi rekla. Sej vem. Ampak to sploh ni obrekovanje. Kdo bi obrekoval mamo in ata? Zakaj? Kaj bi imel od tega? Zadoščenje? Zakaj? Malo bom star toliko, kot sta bila ona dva, ko sta umrla. Tako to je. Eden za drugim prihajamo, drug za drugim odhajamo in veliko vemo eden o drugemu. A ne? Rekla je, pelji ga nekam, da ga ne čujem več. A ne more sam voziti? Kje pa? A ga ne vidiš, kak je? 3 dni že leži na kavču, čist rumen pa stoka, kot da bo spustil dušo. Tega ni za poslušati. Pa sem mu rekla, naj ne je tistih na pol surovih klobas. Jih je treba skuhati, sol ne pomaga, svinjsko je težko, skuhaš, potem si brez skrbi. Kaj če je fasal trakuljo? Lej, kako se zvija, dej, pel ga. Jaz ga res komaj prenašam. Potem pije gor, šmarnico. Bog ve, kaj vse je namešano noter, da se ne potegne, če je klet topla. Saj imaš denar, sem mu rekla, vsak teden si lahko kupiš par buteljk. Zdaj imajo posod tiste flaše. Pa ne, to pa ne, se izgovarja. Ne bom pil vina iz 7 deci buteljk. To je golfija, pravi. Flaše so lepe, pa zlate nalepke, noter je pa sama brlozga. Tega jaz ne bom pil. Domače je boljše, od Štefana, pravi. Butlje, noče buteljk, samo šmarnico pije. To sploh ni vino, zelena šmarnica. Ko bi vsej kje dobil kako rumeno, vidiš, kak se zvija, surove klobase in šmarnica, pel ga čim prej k doktorju. Naj ga pogleda, to nekaj ne štima, čist rumen je, zastrupljen, pel ga, da ga ne čujem več, kak stoka. Ate, mama pravi, da bi te peljal v zdravniku, a te boli, kje? A boš lahko hodil sam? Ja, počasi se dvigni, počasi. Bled in ves rumen je stal sredi sobe v hiši ob cesti, ki jo je gradil 10 let. Ko je kupoval kakšen material, ga je vedno nakupil premalo. Premalo peke, premalo cementa, železja, apna, premalo keramičnih ploščic. Vsega je vedno zmanjkalo, premalo kablov, cevi za anteno pa sploh ni nabavil. Potem smo pribili ploščati antenski kabel kar na steno in ga prebelili. Saj se ne vidi, je rekel. Slika na televiziji pa ni bila v redu. Zato je bilo treba kupiti najširšo Yagi anteno za 3. kanal in jo obrniti proti jugu, proti Kumu. Bila je široka več kot 1 meter. Za plešivec, 6. kanal, bi bila dobra polmetrska. Ni v redu, zasuč jo mal, še mal. Ne, nazaj jo zasuč, prej je bilo lepš, ni snežilo. A še mi tudi. Ne, zvok je super, slika sneži. A barve so? Barve so, meglene, pa zelo sneži, izginjajo, če obrneš na levo, so čiste. Je pa takrat močna senca, kar 2 slike sta porka Madonna ne sukat več. Sej ne sučem, veter piha kabel.
Ko se zajebavaš, kak veter, da ne boš padel. Ne bom padel, saj nisem zlezel na streho. Zato pa ne moreš v redu zasukati, ven je treba zlesti na streho, pa mal vrteti, ti pa s kolom, vse boš polomil. Tiste šprikle frdamane, ti bom že dal veter. No vidiš, zdaj ni več sence, pa bar tudi ne jebemo, mater, prokleta tehnika. Pa res ne bo šlo brez pofukanih ojačevalcev, prokleto sranje, proklet hrib. Veš, kak lepo se vidi plešilc, če ne bi bilo tega hriba. Kako lepo slika moja pri Andreju, ker se vidi plešilc, pa Peca, pa Olševa. Tu je pa spredje te proklet hrib, kdo bo zdaj našel kum? Saj se kuma tudi ne vidi. A se spomniš, ate, kako smo rihtala sliko na televiziji? Kako hud si bil, ker je nisva mogla dobro nastaviti, dokler nisem kupil Elrad TV+. Potem je bila pa fajna slika. Veš, da se spomnim, zdaj je pa kabelska televizija, pa 300 programov je, vem ti, kdo sploh vse to gleda? Mama gleda. Ne gleda, spi na fotelu, televizija špila, ona pa spi. A ni škoda elektrike? Ja, samo če ugasneš televizijo, se zbudi. Pusti jo naj gleda. Zadosti delala prej, ko je hodila na šiht. Vse jo pustim, sam to ti povem, da ne gleda. Ona spi, televizija pa špila v prazno. A te še boli? Zdaj le malo manj, se kar naprej porazgubi, se kar nekam porazgubi, ko se skozi nekaj čebuliš. Mama je sedela pred televizijo, na krilu je imela volneno deko. Rada se je grela, saj je vse življenje zeblo. Vsak dan ob 1:30 popoldne je zdivjala s kolesom v 4 kilometre oddaljeno fabriko. Pozimi je v temi privlekla domov kolo, vso zablokirano s snegom, premražena, rdečih lic, zunaj zasnežena, znotraj preznojena, premočena tudi v pomladnih neurjih in jesenskih deževjih. Najbolj se je razveselila šumečega, najlonskega, temnomodrega plašča, ki ga je kupila v Trstu. Dežni plašč je bil potem stlačen v majhno blazinico za drgo, na dnu šihenske torbice z ročaji, da jo je lahko obesila na bilanco. Večkrat v družbi z litrsko steklenico, položeno poleg šuškavca. En starček na mizno rdeče. Kislo vino je grelo kratek čas, plašč se je zapletel v kolo in se strgal. Za vsa leta nazaj si je zdaj grela krilo z odejo. Oči je imela zaprte, televizor je glasno igral, pred njo je ležal daljinec s pisanimi gumbi. Hotel sem se obrniti in tiho oditi, ko je zaprtimi očmi spregovorila. Kako je? A ne spiš? Ne, kako je? A je kaj hudega? Na opazovanju bo ostal, v izolirnici, teden dni, nekaj je z jetri. A je kaj hudega? Ne vejo še. Sam, da ne bi bilo kaj hudega. Zdravnica je rekla, da ne bo smel več piti, niti kapljice. Se jaz tudi pravim, samo ne uboga, nič ne uboga. Kako dolgo bo dol? Kak teden. A so mu dali kaj? Kaj? Je kakšna zdravila? Nisem spraševal. Kako dolgo praviš, da ga ne bo? Kak teden. O, kak fajn. Kak mir bo. Prej je pa stokal, pa jamral, da se ni nič drugega slišalo. Potem sem ji hotel povedati še nekaj o množici različnih bolezni, ki jih človek sreča v bolnici. Zdaj bom pa malo zadremala, veš. Ne zameriti. Fajn je, ko je tak mir. Televizija naj pa kar špila, me tako lepo uspava, ker govorijo po turško, pa jih nič ne zastopim.